Ne vidimo vedno, kaj vse ljudje nosijo s sabo. Še manj pa slišimo, kako to doživljajo. Ta projekt odpira prostor za iskrene zgodbe, izkušnje, ki jih zdravstveni sistem pogosto spregleda. Ker vsak glas šteje. To je zgodba očeta in življenja, ki se nikoli zares ne ustavi. Vsak izmed nas želi biti viden, slišen in razumljen. V tej seriji spoznavam ljudi, ki so se iz različnih razlogov morda počutili spregledane. In danes se pogovarjamo z Igorjem Makovcem, to je naš novi sogovornik. In Igor, kakšna je vaša situacija doma? Ti imaš hčerko, ki je... Ja, hči je stara 28 let, ima pa Jakobsenov sindrom, ki je zelo redka zadeva. Vsake 4 leta eden v Sloveniji dobi ta Jakobsenov sindrom. Pri nas je nastal de novo, se pravi čisto na novo. Testirala so se tudi oba starša, nimava nobeden. Tako da je bila ena zelo zanimiva, bom rekel, pa ne tragična reč. Namreč, da to hči ima, nismo vedeli do 16. leta, ko je šele testiranje v Avstriji pokazalo na to. Prej je pa jasno imela zdravstveni karton debel kar 5 cm. Veliko obiskov pri zdravnikih zaradi simptomov, ki so značilni za ta sindrom. Ni pa nobeden povezal teh 15 tipičnih sindromov v eno celoto, tako kot en Dr. House, nekaj takšnega je manjkalo, da bi to povezal in da bi testiral prave stvari. Kaj to pomeni, Jakobsenov sindrom? En del 11. kromosoma manjka. Pri hčeri na srečo manjka manjši del, tako da so težave znosne, če bi manjkalo pa več, je pa tudi umrljivost zelo velika. Tvoj oziroma vajin oziroma vaš družinski dan? Zgleda tukaj normalno. Delava oba, hči je v varstveno-delovnem centru sedaj. 3 leta je hodila v klasično osnovno šolo, potem hodila v šolo s prilagojenim programom. Zdaj je pa v varstveno-delovnem centru, kjer delajo različne stvari in tako da ona tam zadovoljna, vesela. Ja, drugače popoldan pa eden mora biti v glavnem z njo, ni čisto, da bi bila čisto samostojna, tako da smo prilagodili življenje temu, da je eden zmeraj zaseden, tu nekje, da je nekje saj nekje blizu. Kaj v bistvu tebe oziroma zdaj bova predstavila vajo ženo kot skrbnica vajine hčerke, najbolj osrečuje, kaj so tisto, kar vas na nek način definira? Ja, to, da smo se naučili nekaj potrpežljivosti, da smo naučili se razumevanja drugačnega, da smo se naučili, da je treba pomagati, predvsem smo se naučili potrpežljivosti. Oziroma hčerko, kako je ime? Žana. Žano vidijo, kaj najprej domnevajo ljudje, ki vas ne poznajo? Nič posebenega, zato ker smo jo zelo natrenirali v marsičem. Recimo, kakšen je, kako se to manifestiralo v življenju in dosedanjem. Recimo, Žana plava. Plava sicer enih 50 metrov, mogoče 100, ampak da smo jo to naučili, smo rabili mogoče 1000-krat več časa, kot bi rabili običajno. Da smo jo naučili, da bere in piše, smo rabili tudi 1000-krat več časa, kot bi rabili običajno. Ker ta sindrom nima nekih hudo, nekaj že, za tiste, ki poznajo, hudo vidnih navzven posledic, in ker je ona tako verbalno natrenirana, da lahko odgovarja in se lahko pogovarja, na hiter nobeden ne opazi nič. Če bi pa seveda začeli spraševati o abstraktnih zadevah, tam pa je viden ta
ta velika razlika, ne, velika razlika abstraktnih zadev, pa ne razume dobro, ne. In zdaj razumem tvojo ključno vrednoto potrpežljivosti. Ja. Veliko več energije, časa, tako ogromno. Super, se pravi, se niste srečevali z nekimi številnimi stereotipi? Pa niti ne, niti ne. Mogoče, da gre včasih za razumevanje človeka prehitro, ne, brez da ga spoznaš, to se včasih dogaja, ne. Drugače pa niti ne. In kaj bi povedal ljudem, ki Žano ne poznajo, pa želijo komunicirati z njo? Se z njo lahko čisto normalno pogovarjajo, ne. Mogoče mi treba to včasih povedati, saj ti bližnji že vsi vejo, ne, da njene odgovore je treba včasih malo imati z rezervo, če razlaga o kakšni zadevi, mogoče en del stvari tudi ne razume dobro, ampak pove pa tako direktno, pa iskreno, pa zanimivo včasih, ne, ampak ni pa čisto vse res mogoče, ne, pa ne, da bi se zlagala, ne, ampak enostavno mogoče kakšne komplicirane stvari ni razumela, ne. Ampak značilno tudi za vse varovance, varstveno-delovne enote je, da to so tako zelo iskreni ljudje, ti ne lažejo, nimajo, bi rekel, vseh tistih slabih lastnosti, kot jih imamo običajni ljudje, ne, ti so bolj iskreni, je pa res, da so tudi posledično preveč zaupljivi, ne. Ja, z zdravstvenim sistemom imamo precej mešane občutke, čeprav smo veliko peti, bi rekel, zaradi te zadeve v zdravstveni sistem, veliko smo bili pri zdravnikih, če povem dejstvo, kako to izgleda pri nas, recimo, ker je imunodeficienca eden od simptomov tega sindroma, recimo v lanskem letu 14krat na antibiotikih, enih 30krat na urgencah, tako da zelo nas to definira. Načeloma smo v zdravstvenem sistemu videli marsikaj. Predvsem je pa ena zanimivost pred enih 15 leti, ker dežurni zdravnik oziroma osebni zdravnik včeraj ni dobival informacije od dežurnega zdravnika, kaj je bilo in zakaj smo bili. Sem napisal eno, bi rekel, bolj resno pismo, lahko so smatrali to kot pritožbo v zdravstvenem domu. Če smo prej čakali zmeri v teh čakalnicah nepopisno dolgo, brez potrebe, se je potem vse čudežno spremenilo in vsi so nas kar naenkrat poznali in sploh nismo imeli nikoli več problemov, hujših problemov s tem. Ampak lahko samo rečem, da v zadnjih 10 letih se je opazil napredek, tudi pri obravnavah, tudi pri informacijski podpori, sploh v zadnjem času, ko so vsi izvidi dosegljivi vsem zdravnikom, ne. Manjka pa še zmeraj nekaj, zdravniki gledajo, kaj te boli, ne pa zakaj te boli, ne. In diagnoze se postavljajo še zmeraj zelo tako parcialno, samo na dotično zadevo, ne pogleda se pa celota, ne. Kajti en simptom ima lahko posledice čisto nekje drugje kot v večini primerov, ne. Konzilijska obravnava manjka v glavnem. Zdaj so se dotaknila Žane. Igor, kako pa na tebe vplivalo? Ja, na nas je vplivalo, ja, to je pa večji problem, ne. Najprej je velika težava, da se sprijazniš, da to sploh je, ne. In tukaj imajo starši kar veliko težavo, mi smo tudi ponudili potem tukaj centru novomeškemu centru, kjer spremljajo otroke s posebnimi potrebami, pomoč za starše, če bi se še kdo našel z takimi težavami, ki smo jih imeli mi, da jim lahko malo pomagamo, ne, ker mi smo dali vseeno teh 28 let čez in se nabere kar nekaj izkušenj,
In prva težava je, da se sprijazniš s tem, da to je mogoče največja težava, ne. Ko si se enkrat s tem sprijaznil, se da marsikaj porihtati, ne. Prej si omenil, da je Žana potrebovala neprimerno veliko časa za v bistvu katerokoli zadevo, ampak to pomeni, da je tudi na račun tvojega prostega časa ali pa nekih drugih interesov, ki bi jih lahko realiziral, da sta bila z ženo prikrajšana. Ja, to je res, ja. To je največja žrtev vse zadeve, ne. Po drugi strani imaš pa tudi veselje, ne, da vidiš, da napredek je, da se stvari odvijajo, da ni to, bi rekel, konec sveta, ne. In tem staršem, ne, ki imajo kakšno podobno izkušnjo, ne, predvsem to treba povedati, da ni konec sveta, da ni konec življenja, ne, ampak se stvari odvijajo naprej, lahko dokaj normalno, ne pa seveda čisto normalno, če pride do neke, če se da to zorganizirati doma. Okolica tukaj lahko ali pa tudi ne kaj veliko pomaga, ne, ker okolica običajno nima časa, toliko, ki ga je potrebno, ne. Da se zorganizirati. Ni neka huda posebna žrtev zaradi tega in ni to nič konc, mi gremo lahko kamorkoli, ne moramo iti pa preveč daleč od zdravnikov, ne. Tako da bi šli, ne vem, 14 dni nekam čisto v samo to, ne moramo iti, ker moramo biti pa vse nekaj na dosegu, ne. Kamorkoli treba iti praktično z avtom, zato da si lahko mobilen, ne. Vpliva, vendar ne odločilno in ne nujno slabo. Kaj ti daje moč, ko so vseeno verjetno težki, sivi dnevi? Ja, da bo jutro boljše. Mislil sem pa, da mi boš odgovoril, ker te poznam tudi po drugi plati, šport. Ja, šport pomaga, ne. Ja, za neko tesnobo ali pa to je, ampak sej, ta šport bi mogel vsak izvajati, ne. Zaradi stresnega življenja. Na tvoj način. No, mogoče ne, ampak v neki meri rekreativnega športa pa definitivno vsak, zato ker to je odmik od stresnih situacij, ki smo jim priča, vede ali pa ne vede, ne. In tistih nekaj ur na teden, jaz ne vem, kako bi mogel biti človek zaposlen, da ne bi našel par ur na teden, da bi se ukvarjal rekreativno z nekim športom ali pa z nečem drugim, kar te veseli, mogoče igranje glasbe, ne vem, poslušanje glasbe. Ok, šport je zaradi zdravja, pa zaradi odpornosti, ne, je seveda najbolj priporočilo, ali pa s hojo, ne, ali pa s pohodništvom, karkoli, ne. Kaj bi ti priporočil staršem, skrbnikom, ki se soočijo z to isto situacijo? Podobno situacijo? Ja, predvsem prva zadeva, naj si probajo najprej čim več o tem prebrati, zato da bojo seznanjeni tudi na tej strokovni ravni. Druga stvar je, da si probajo organizirati, kot je najbolje mogoče v dani situaciji. Danes imamo tudi pomoč centrov, ki lahko pri tem pomagajo. Mogoče poiskati tudi starše s podobnimi težavami, mi jih sicer nismo našli, ker je to tako redka zadeva, ne. Mogoče se kaj pogovarjati s tem zvezi, ampak jaz ne vidim. Danes je toliko možnosti, da se to da, ne. Predvsem je internet je omogočil dostop do vsega, ne. Nekaj pa treba le vseeno prebrati, se seznaniti z zadevami, neke dobre prakse obstajajo. Izpostavil si predvsem kognitivno raven, a tista čustvena je bila enostavna? V smislu sprejetja bolezni? Čustvena je, no, se to je največji problem v štartu, ne. Sej, dokler ne veš, imaš še največji problem, ne. Dokler ne veš, pri čem si, pa kaj je razlog, ne. Najprej misliš, da si ti razlog, ne, potem pa zveš mogoče, da pa nisi ti razlog, ne, in zdaj to treba sprejeti, pa to treba peljati naprej. Stvari se da peljati naprej čisto normalno, mi čisto normalno funkcioniramo, če nas nekdo od zunaj, pa recimo, da nas ne pozna, pa da nas od zunaj gleda, čisto normalno funkcioniramo. Je pa to seveda zahteva en del časa, da se to ponotranji, in ta del je mogoče najbolj kritičen, ne, in v tem delu, če ima kdo težave, si mora malo pomoč poiskati, ne.
Najhujše je, da v tem primeru dvigneš roke stran, ne? To je pa res najslabše. Ne? Mislim, se je treba zadevo soočiti, da je treba pogledati, kaj se da narediti, mogoče se kaj ne da narediti, prilagoditi življenje temu in poskušati živeti čim bolj normalno. Iti vse dejavnosti, kot bi sicer šel, ne? Se pravi z nekimi omejitvami. Recimo Žano poznajo, jaz bom rekel, tam v širšem delu, ne samo v našem kraju, ampak v širšem delu, še več krajev zraven, zato ker je vsak teden na neki kulturno-umetniški prireditvi, ker to veseli, ona hodi na to. Ne? In mi to omogočimo, ker pač lahko. Ne? To omogočimo, da gre vsak teden, pa celo večkrat na teden na kulturno-umetniško prireditev in je to v redu in pozna ljudi, ki jih jaz niti približno ne poznam. Ne? Odlično. Zdaj pa, če se vrnemo nazaj na zdravstveni sistem, generalno gledano, a sem te prav razumela, ste imeli na začetku predvsem negativne izkušnje? Delno negativne, ja, zato ker pač smo porabljali preveč časa v zdravstvenem sistemu. Vse to bi lahko rekli, da so čakalne dobe danes dolge, ne? Ampak mi smo enostavno, ko se ti to dostikrat dogaja, ne, izgubljaš preveč časa. Ne? Ok, se danes čakamo glih tako posod drugje, ampak se mi zdi, da so te zadeve majčkeno uredile in da je to vseeno malo manj, je pa še zmeri to, kot uvodoma rečeno, zdravniki te pogledajo bolj, kje te boli, ne pa kako si. Ne. Zdaj, ta del, na tem delu bi bilo treba še nekaj narediti. Ne. Zmeri tako gledam na zadevo, kot da je treba bolj celovito pogledati. Ne. Recimo, sploh v našem primeru, ko ima Žana 14 ali 15 celo simptomov, ki so značilni za Jakobsenov sindrom, ne, je teh simptomov toliko, ne, da če se ukvarjaš z enim, sploh ne veš, da nekaj je in kaj je vzrok vsega tega. Ne. Recimo, zdravniki so zaradi specialnosti posameznih področij specializirali eno zadevo. Ne. Zadnjič smo gledali, uho je bolelo non-stop, na ORL je rekel, da ni nič. Ne. Da je uho v redu, ne, sluhovod je bil pa rdeč, ne, ampak zunanji sicer ne, ampak očesa, v resnico je bolela sklepna, čeljustna sklepna mišica je bila vneta in dokler ni dobila blokade, smo bili, ne vem, mogoče 6krat na ORL, zmeraj je dobila ali neke vložke ušesa ali tudi nekajkrat antibiotika, čisto brez potrebe, ne, zato ker zadeva ni bila celovito, bom rekel, pogledana. Pa saj nimam jaz nič proti zdravnikom na ORL, so čisto okej, ne, ampak oni gledajo, recimo, tako kot vsi ostali, ozko tisti del, zakaj so specializirali, ostalo me pa ne zanima. No in to pri takih kompleksnih zadevah je recimo to lahko precejšen problem. Splošno, to sistemsko narobe. Ne. Res, da so specializirali svoje ozka področja, jaz bi tukaj predlagal, da za takšne kompleksne stvari, za katerih ni točno videti razlogov, da se pa mogoče kdaj tudi usedejo skupaj. Ne. Jaz ne morem poleg tega, recimo Dr. House, ta nadaljevanka ali nanizanka, mi je bila zelo všeč zato, ker so se zbrali skupaj, pa je recimo 5 zdravnikov pogledalo bolnika in odkrili nekaj, ok, se je to bilo filmsko zrežirano, ne, nekaj, kar ne bi pomislil glede na simptome. Ne. No in tukaj je še zmeri majčken problem, ampak dokler bo toliko bolnikov, kakor jih je danes, pa jih večina prihaja, mogoče tudi brez potrebe k zdravniku, ne, bo to težko izvedljivo. Ne. Drugo, naslednje vprašanje je, kako ste bili zadovoljni z samo komunikacijo, informacijami, si mogo najprej sam pridobiti, sam spodbujati? Ja, mi smo imeli eno negativno izkušnjo na pediatrični bolnici v Ljubljani, so v enem trenutku izgubili vso dokumentacijo nekaj let. Ne. No, zakaj so to izgubili? Takrat je bil to velik problem in mislim, da je bilo to edini takšen problem, ki je imela neka zdravnica ful neke težave in je bil to na tej ravni z tega nivoja problem, mi smo izgubili takrat 2 leti časa, da smo ponovno obnovili vse te preiskave.
tisto je bilo tako, bi rekel, najbolj, ampak ok, se razumemo, človeku se lahko zalomi, ne, tej zdravnici se je takrat zalomilo, ampak to je upam, da je tak edinstven primer, da se je izgubil za nekaj let dokumentacijo. Takrat, če ni bilo elektronsko, tako kot je danes, no jaz danes mislim, da se to ne bi več moglo zgoditi, ne, zato ker danes so vsi izvidi, tam je zdravje noter, ne. To je bila taka, bi rekel, najhujša zadeva, no. Kaj bi ti zdaj s temi svojimi res dolgoletnimi poglobljenimi izkušnjami svetoval glede spremembe na eni strani zdravstvenega sistema kot takšnega in seveda naslednje vprašanje posameznemu zdravstvenemu delavcu? Zdaj, tako na hitro odgovoriti je to že malo težko, ne? Ker če v tolikih letih toliko strokovnjakov ni rešilo tega problema, najbrž ga tudi jaz zdaj z nekim predlogom ne bi. Kaj? Predvsem zdravstveni delavci morajo biti potrpežljivi, obravnavajo ljudi, ne obravnavajo pa motorjev, ne? Pri ljudeh je tako, da pri motorju je okvara pač v enem delu, ne? Pri ljudeh pa je tisti del lahko okvarjen zaradi težav na drugih delih, ne? Zadeva je bistveno bolj povezana kot pri enih mehanskih strojih, ne? Da naj včasih vprašajo, ne samo kaj vas boli, ampak tudi kako ste, ne? To bi bilo v redu, takšno vprašanje bi bilo v redu, ne? Da naj mogoče treba kdaj bolj celovito pogledati, ne samo tisto dotičen simptom, dotično bolečino, dotično komponento v krvi, ki je narobe, ampak zakaj je narobe, ne? Važno, zakaj ne bomo ne samo simptomatično zdraviti, ampak zdraviti bolezen ali pa okvaro, ne. Zdravstvenemu sistemu pa kaj? Jaz ne razumem, oziroma težko razumem, da če plačaš si na vrsti takoj, če greš po ureden sistem, pa čakaš pol leta, ne. Se pravi, stroji niso preobremenjeni, zdravstveni stroji, ki jih rabijo, ne. Zdravniki niso preobremenjeni, če ta isti lahko, če plačaš, reši takoj, drugače pa ne more takoj. Tukaj je še tista bistvena rezerva, ki jo mora zdravstveni sistem popraviti. Hvala, Igor Makovec, ki za v bistvu vpogled v neko skrbniško vlogo in predvsem pomen, ki ga daješ na celovito obravnavo, pa ne samo žane, ampak vsakega pacienta v zdravstvenem sistemu. Hvala. Razumevanje postane popolnejše, ko slišimo več glasov iste zgodbe. Poslušajmo še Žanin glas. Žana, koliko si ti stara? 28. 28 let. Kaj imaš najraje, kako poteka tvoj dan, kaj te najbolj razveseli? Meni je pa to lepo, da grem v VDC, hodim s kombitom, grem babici, na prijateljev, se družim, na preditve hodim, v kulturni center, grem v knjižnico, s prijateljem se družim. Zdaj, to imaš rada, kaj te pa prizadene, se pravi, a veš, kaj je tisto, kaj ti ni všeč? Če ni mi všeč, ker mi je soseda zelo bolana in umira in ima raka po celem, da fajn grdo je tle pri nas v okolici. A je ti kdaj kdo kaj rekel, kot da te je prizadelo, da si bila žalostna? Ne. Kot je težko, recimo, zdaj pri sosedi, kaj ti daje moč ali pa kaj narediš, da ti je pol malo lažje? Da grem na sprehod s kužkom. Aha, okej. V tem delovnem centru ti je v redu, si zadovoljna? Zelo sem zadovoljna. Imaš prijatelje? Imam dosti prijateljev. Ko je nekdo, ki ga ti zelo dobro poznaš, pa ga imaš rada, pa je žalosten, kaj mu pol ti rečeš, da... Pomagam mu kaj, če rabi pomoč, pomagam,
Če rabimo enega slepega vodicejo, če slep pomagamo vodo dati, pomagamo dati robček. Aha. Zdaj, naslednje vprašanje pa se tičejo, kako se ti počutiš pri zdravniku. Vem, da si dostikrat pri zdravniku, Sem, a ne? Dostikrat da. greš v bolnišnico, pa imaš občutek, da te tam poslušajo, si tam se dobro počutiš. Kako se sploh počutiš tam? Dobro se počutim, zelo so prijazne sestre, pomagajo mi, dali mi infuzijo, kri mi gre, da dobro znajo pikant. Pa se pogovarjajo s tabo, te poslušajo? Tudi. Ti razložijo, kaj delajo? Tudi. Okay, super. Ampak, a je bilo vedno tako, ali včasih, čeprav redko, pa ni tako? Ali je vedno tako? Vse je okej. Super. Ko si ti bolna, kdo je ob tebi? Ali pa koga Ati. želiš? Ati? Ati, jaz ko so imami, iz babi, teta, iz stric. Pa kaj pa ti pomeni, ali pa kaj moraš takrat narediti, ko ti je tako hudo, da ti je lažje? Na sprehod grem, ja tudi ko doma tlika pride z avtom, grem babici, grem prijateljice, ko se poznamo dobro. Ok, super. Zdaj pa, če bi ti morala nekoga naučiti, pa reči, da so drugi tudi tako dobri, pogumni, kot si ti, Žana. Se pravi, kaj bi ti drugim rekla, drugim ljudem, drugim dekletam, ženskam, otrokom, komorkoli, kaj bi ti rekla, da naj bojo dobri, kako se naj obnašajo, ko jim je težko? Me razumeš? Ja, ko je tebi težko, si rekla prej, da bi šla ven, a bi tudi ti drugim rekla, da naj grejo ven s kužkom, ali kaj bi jim ti priporočila? Naj se lepše obnašajo do sebe. Aha, lepše se obnašajo. Pa kaj še? Še kaj? Ne. Ok. Tako je, zdaj povzamem, si v redu, imaš, ko ti je težko, imaš Atija zraven, ko pa ti ni tako fejs težko, pa greš malo z psom ven, ali greš pa na obisk, ne da? Da. Ok, pa glavno je, da se pol hitro dobro počutiš. Da. Pa na v centru, kako se reče, delovni center? VTC. VTC ti je tudi v redu, tam imaš prijatelje? Da. Pa si dobro sprejeta, dobro se počutiš? Da. Super, odlično, ok. Zdaj pa za konec so pa rekli, da drugim rečejo, naj se dobro obnašajo. Ok, odlično. Super, hvala, Žana. Ni zakaj.